grozdje Venus Zori v avgustu. To je sorta grozdja, ki je brez koščic oziroma brez pečk. Je plave barve. Ima posebno aromo. Je pa zanimiva sorta, ker nima koščic oziroma pečk. Tako izgleda ta Venus. Sedaj v prvi polovici je avgusta. Je že zrel. Zelo ima aromatičen okus. Tako da ga tudi ose in sršeni napadajo. Tako da ga treba ali zaščititi z mrežami ali pa porabiti, da ga nam ne uničijo sršeni oziroma ose. Tako izgleda grozd Venusa pri nas v Razbaznik. To je sorta brez pečk. Izredno zanimiva, okusna. Lahko se delajo kompoti za jest. Užujejo ga tudi otroci, zato ker nima koščic.